Skupščina Save Re je danes obravnavala letno poročilo, obravnavala je predlog uporabe bilančnega dobička in izvolila je nove 3 člane nadzornega sveta Save Re. Izkazalo se je, da je družba poslovala zelo uspešno, celo rekordno. Glede tega je uprava prejela več pohval delničarjev. Seveda pa je tukaj prisotno rahlo razočaranje nad dobičkom, ki se bo delil delničarjem, in višino dividend. Uprava je predlagala in kasneje tudi so delničarji izglasovali dividendo v višini 0,85 evra na delnico, medtem ko nasprotni predlog VZMD-ja ni bil sprejet, ta pa je predvideval 1,3 evra na delnico. Na skupščini sem povedal stališče uprave in seveda tudi nadzornega sveta, da kot družba v celoti sledimo priporočilu regulatorja. Tako da v tem kontekstu je tudi potem sklep o delitvi dividende v višini 0,85 bruto po delnici dobil več kot zadostno podporo strani delničarjev. VZMD ocenjuje namreč, da taki rekordni dobički upravičujejo izplačilo tako visoke dividende, sploh upoštevaje dejstvo, da v letu 2020 za leto 2019 dividenda ni bila izplačana zaradi priporočil v zvezi z korona krizo. Ta priporočila so ostala tudi v letošnjem letu, čeprav nekih zadovoljivih pojasnil VZMD nikoli ni prejel od regulatorja AZN. Zato smo opozorili, da je praksa tujih zavarovalnic, Generali, Allianz takšna, da dividende izplačujejo, in to bi moralo biti vodilo tudi po zavarovalnici Sava, da bi se tega držala, ker lahko na ta način privabi institucionalne investitorje sploh iz tujine.